Ok, bomo počasi začeli. Skratka, danes na današnji konferenci novinarski bomo spregovorili o temi, ki je že kar nekaj časa zelo aktualna, zdaj še posebej in sicer glede sprememb referendumske zakonodaje oziroma natančneje sprememb zakona o referendumu o ljudski inicijativi. Zdaj, vsi veste, že prejšnje leto pri spremembah ustave se je o tem marsikaj govorilo in tudi izvedlo. No, ministrstvo za notranje zadeve je prejšnji teden dalo v javno razpravo spremembe zakona referendumu o ljudski inicijativi, ki uvaja določene spremembe, na katere smo mi v bistvu reč potem na negativni plati opozarjali že prejšnje leto v sami razpravi o teh spremembah. Jaz bi na začetku izpostavil predvsem, ko bi rekel temu že skoraj da cinično rečeno, legitimnost samih predlagateljev, zakaj bi temu tako rekel cinično rečeno legitimnost. Glede, ministr za notranje zadeve, gospod Virant, je prejšnje leto bil tudi izpostavljen kot akter v zgodbi, rečemo temu v famozni zgodbi o izgubljenih podpisih glede referenduma o slabi banki. In zdaj v bistvu se dogaja to, da to ministrstvo pod vodstvom gospoda Viranta spreminja referendumsko zakonodajo na takšen način, kot je že zapisano pač ponovno v ustavi. Recimo primer, da velja zdaj zavrnitveni referendum, ki upošteva način, da velja referendum zgolj, če proti zakonu glasuje več kot petina vseh volivcev. In zdaj, če malce se pozabavamo za številkami, jaz se prevečujem, da ta argument ponavljam zdaj že eno leto, ampak očitno nekdo ne posluša, ampak če sam preračunamo glede na volitve, predsedniške volitve 2012, kaj pomeni petina vseh volivcev, to je 342.354 volivcev. Zdaj, če sem še naprej malce ciničen, glede na rezultate zadnjih volitev parlamentarnih je stranka, ki je zmagala, dobila nekje okoli 314 tisoč glasov volivcev. Zdaj imamo pa v bistvu predlog zakonodaje, ki uveljavlja pač nekako nivo, spodnji nivo legalnosti samega referenduma pri petini vseh volivcev. In da se res lahko vprašamo zdaj ob takšni legitimnosti predlagatelja, kam se skupaj to vodi. Zdaj, po prvici povedano, ali zdaj nekako pot iz krize utemeljujejo z spremembo referendumske zakonodaje ali kaj. Skratka, tukaj smo zagotovo prepričani, da referendum je demokratično orodje pritiska javnosti in takšno tudi mora ostati. Ne pa, da se ga zamejuje, omejuje, postavlja v neko škatlo in potem po nekem preračunu, kako vidite, so zelo čudne številke, ki vam pridejo. Ampak še enkrat ponavljam, ta isti gospod Virant je bil pred neki časa zelo aktivno, pa ne to, ne govorim to v pozitivnem smislu, vključen v farso okoli izgubljenih podpisov. Ta isti gospod Virant danes spreminja referendumsko zakonodajo, ki omejuje dostop, praktično omejuje dostop do referenduma. In tukaj nočem, da to izpade kot neka politična debata, ampak to so dejstva. Zato je, ker na koncu posledica je ta, da bo element demokratični element pritiska javnosti v bistvu zaradi takšnih stvari postal zelo omejen. Tako da tukaj z moje strani za začetek bi bilo to, bi pa še predal besedo Andreju, da pove še kaj konkretnega tudi naprej o sami, jaz smo temu ponarekovali izvedbenem delu tega zakona. Najlepše hvala in lep pozdrav tudi z moje strani. Tisto, kar je treba po uvodu povedati, je, da je referendum v tej državi edina oblika, najvišja možna demokratična oblika preverjanja, ali oblast deluje v skladno z voljo ljudstva. Namreč oblast, parlament, poslanci sprejemajo zakone. In ali je nek zakon v skladu z voljo ljudstva ali ne, je moč po postopku, ki ga imamo, edino preveriti z referendumom. Omejitve, torej, ki so vnešene v ustavo in ki se nanašajo predvsem na finančne zakone, ki so, o tem smo že kakšno leto dni nazaj tudi govorili, seveda omejujejo vsebinsko, zopet katere zakone ni moč vložiti ali pa zahtevati referenduma. Zadnje spremembe, torej predlagane spremembe, torej, ki so v teku kot gradivo, in so tudi objavljene, pa kažejo na to, da ima država, da ima oblast namen
Ohraniti referendum kot najvišjo možno obliko demokratičnosti preverjanja odločitev poslancev in poslank samo še v teoriji. V praksi bo namreč skoraj nemogoče izvesti referendum tako, da bi lahko bil skladen z zakonom. Bom tudi povedal, zakaj. Sedanji postopek je namreč zahteva, to je 2500 podpisov za to, da se vloži pobuda za razpis referenduma, oziroma da se začne zbirati, 40 tisoč podpisov, ki morajo biti overjeni pred upravnimi enotami, zato da se lahko potem referendum izvede. Predlog zakona zahteva, da mora predlagatelj, oziroma tisti toj, ki bi zahteval referendum, zbrati najprej 2500 podpisov, overjenih podpisov, pred upravnimi enotami in to v 7 dneh. Nadalje, potem, vendar se tukaj kompliciranje postopka ne konča. Namreč potem, po pobudi, v 7 dneh lahko državni zbor odloči, da referendum ni dovoljen, zato ker je morda v nasprotju z ustavo. Pobudnik ima potem možnost iti na ustavno sodišče. Ne državni zbor, tako kot je danes. Danes je državni zbor, je država tista, torej, ki recimo zahteva presojo ustavnosti posameznega referenduma. Zdaj to breme prenaša na civilno družbo. Sestava ustavne pritožbe seveda stane. In govorimo lahko o fizičnih osebah, lahko govorimo o civilnih organizacijah. Tako da iz tega vidika je to prvi korak k temu, torej, da se oteži. To je seveda ob teh, da treba vedeti, da 2500 overjenih podpisov pred upravnimi enotami ni tako lahko zbrati. V teh 7 dneh, katere sem prej omenil, je treba omeniti še eno zadevo. Pobudnik, vlagatelj, bom rekel, referendumske zahteve oziroma pobude za razpis referenduma, mora ustanoviti pod predlogu zakona iniciativni odbor, ki mora izvoliti svojega predsednika. In na tem iniciativnem odboru toj mora predsednik in člani tega odbora dati vse svoje osebne podatke. S kakšno pravico si država lasti pristojnost, da posega v organizacijsko strukturo pobudnika referenduma? Tega iz gradiva, vladnega gradiva, ni moč razbrati. Kje je razlog za to, da mora biti ustanovljen iniciativni odbor? Kje je razlog za to, da se dajo osebni podatki vseh članov torej tega odbora, ne pa samo vlagatelja oziroma pobudnika? Se pravi, država tukaj želi pač s tem predlogom zakona dodatno poseči v sam način organizatorja, ali pa bom rekel pobudnika referendumske zahteve oziroma pobude na eni strani, po drugi strani pa mu tudi predpisuje, da je mora imeti ta iniciativni odbor predsednika. Manjka samo še v tem zakonu, da se podobno je določijo določila, na kakšen način se naj izvoli predsednik. To je potrebno poudariti. Iz uvodnega gradiva tega vladnega izhaja, da naj bi, to je ta zakon pomeni konkretizacijo sprememb Ustave Republike Slovenije. Ta zakon ne pomeni samo konkretizacije določb sprememb Ustave Republike Slovenije, temveč predstavlja hud poseg, grob poseg, po našem prepričanju nedopusten poseg v sistem zbiranja podpisov. Zakon ne določa samo zoper katere zakone ni dovoljeno vlagati referendumskih pobud oziroma zahtev. Zakon ne določa samo, kdo je tisti, ki lahko vloži, temveč zakon z predpisovanjem postopka
ta predlog zakona dejansko v praksi pomeni, da bomo imeli verjetno manj kot 10% sedaj izvedenih referendumov bi dejansko bilo sploh lahko izvedenih. Sploh lahko izvedenih. Ko govorimo pa o kvorumu, to je o eni petini vseh volivk in volivcev, ki morajo zavrniti na referendumu nek zakon, je pa treba omeniti sledeče. Goran je rekel, da je to 342.354 volivk in volivcev, ta trenutek v tej državi. Za najmočnejšo politično stranko je glasovalo 314.000 volivk in volivcev. Manj, kot se zahteva za to, da se nek zakon ne potrdi na referendumu. Zakon zahteva, a pa zakon določa, da lahko stranka pride v parlament, če ima 5-odstotni volilni prag. Preseže 5-odstotni volilni prag. V primeru referenduma ta 5-odstotni prag, bom rekel, dajo na 20-odstotni prag. Brez kakršnekoli pravne podlage, brez kakršnekoli razumne utemeljitve. Nekateri so celo mnenje, ne, torej, da se zna zgoditi, seveda torej, da bo na referendum, da bo na državno-zborske volitve šlo če dalje manj ljudi, ravno zaradi ravnanja in pa prepričanosti, ravnanja politikov in pa prepričanosti ljudi v to, da volitve tako ali tako ne spremenijo ničesar. To pomeni torej, da se seveda zgodi vprašanje, da se pojavlja vprašanje, ali bodo državno-zborske volitve veljavne, če bo za neko stranko glasovalo manj kot 20% volivk in volivcev. Poslanci torej, ki imajo danes mogoče manj kot 100.000 glasov, ki so jih prejeli, popolnoma legitimno sedijo v parlamentu, sprejemajo zakone, ki so morda v nasprotju z voljo volivk in volivcev. Ne samo njihove stranke, temveč na splošno državljanke državljanov. Zato javno pozivamo predlagatelja zakona, da pojasni, zakaj in iz katerih razlogov je postopek zbiranja podpisov za vložitev pobude in zahteve za referendum zakompliciral v tem zakonu. Sam postopek ne pomeni konkretizacijo določb Ustave Republike Slovenije. Pomeni še v praksi dodatno kompliciranje in onemogočenje uresničevanja referenduma kot največjega in tudi najmočnejšega orodja demokracije. To je ena stvar. Druga stvar, tudi, ali se bo tudi volilni prag za vstop v parlament spremenil, ali bo tudi neka stranka lahko postala stranka parlamenta samo pod pogojem, če bo 20% volivk in volivcev vseh glasovalo za to stranko. Ne vidim razloga, da za državno-zborske volitve, za hram demokracije, za tiste, ki bi 5 let dejansko odločajo o usodi slovenskega naroda, imeli blažje, ugodnejše pogoje, kot pa institut, ki se imenuje referendum. To je treba omeniti. In še mogoče čisto na koncu. Absolutno se strinjamo s tem, da politične stranke, člani parlamentarne stranke, bom rekel, parlamentarne stranke, se pričujem, ne morejo in ne smejo zahtevati referenduma zopra katerikoli zakon. Analiza dosedanjih referendumov kaže namreč, da je več kot 3/4% vseh referendumov bilo vloženih zaradi političnih igric v parlamentu. Ne pa, niso pa bili vloženi zaradi tega, ker bi ljudje tako zahtevali. To pomeni, da ljudje niso zlorabljali in civilne organizacije niso zlorabljale referenduma kot največjega in najmočnejšega instituta demokracije. Zlorabljala ga je politika iz njej lastnih razlogov. Zato je bilo dobro, da samo spremembe zakona sledijo spremembam ustave, ki se nanašajo na to, da politične stranke v parlamentu ne smejo vlagati, ne smejo zahtevati referenduma zoper nek zakon. In postopek, referendumski postopek ne ostane takšen, kakršen je danes. Ljudje ga niso zlorabljali.
to je prav, da si tudi politiki zapomnijo. V nasprotnem primeru pa tako, kot sem rekel, ne, težko razumem, da ima politična stranka 5-odstotni volilni prag, medtem ko pa za zavrnitev zakona mora biti pa 20-odstotni prag. Čeprav lahko se zgodi, glede na popularnost politiko, da tudi vseh 5, 6 ali pa 3 politične stranke ne bodo dobile na državnozborskih volitvah skupaj 342 tisoč glasov, koliko znaša 20% volivk in volivcev. Hvala. Ok, hvala, Andrej. Sem še mogoče za podarek te številke, ki so bile omenjene, da smo še bolj jasni. In sicer petina vseh volivcev, 342.354, je podatek, ki smo ga ugotovili glede na predsedniške volitve 2012. 314.273 glasov je podatek, ki izhaja iz zadnjih volitev v državni zbor v 2011. In pa še en podatek, oziroma pač dejstvo, spremembe zakonodaje referendumske bodo pač v razpravi do 21. aprila. Tako da zagotovo so mi tudi tukaj ustrezno odzvali. Še ena zadeva mogoče. Torej, te spremembe jemljamo definitivno, to je tudi v luči že napovedanih posegal v socialne pravice ljudi, kajti ve se, da zaradi padca nepremičninskega davka, ki je posledica šlamastike ministrstva za finance, dejansko je minister za finance že napovedal nekatere nove reze, ki bodo dodatno lahko poslabšili ekonomski in socialni položaj ljudi. In seveda torej te spremembe lahko vidimo tudi v luči teh sprememb, ki se pripravljajo in nadaljne onemogočanje izvedbe referenduma zoper zakone, ki so ljudem definitivno dokazljivo tudi neprijazni. Ok. Vprašanja? Če ni nič vprašanj, potem hvala. Zaključil. Mikrofon zabil. Hvala.